Živijo, pozdravljeni, ljubitelji Meškove pokvarne in Šivankino uho v decembru proslavlja kulturo in z nami je Katja Kotnik Prosenjak. Verjame, da je svet lep, če v njem iščeš lepo. Je večna raziskovalka, optimistka in usmerjena v rešitve. Obožuje umetnost in jogo. Je učiteljica joge, slikarka, pesnica, pisateljica, igralka, vrtnarka, popotnica in večen otrok. In čudovita mama. In čudovita žena. In kaj je meni, kaj bomo danes predstavljali, je predsednica Kulturnega društva Slovenjgradec. Živijo, Katja! Zdravo, Jadranka. Zdaj mi je kar malo nerodno, tako si lepo prebrala. Sem šla pogledati na tvojo spletno stran, Katjana, in si res lepo predstavila, tako da nekdo, ki ima težave, da se sam sebe predstavi, prosim, pojdite na Katjanovo spletno stran, da vidite, kako se pravzaprav lepo predstaviš lahko. Ne? Pravim, ne bo nerodno, ne, ti ne bo nerodno, ker ker te poznam že kar nekaj časa, vem, da si čudovita oseba. Greva zdaj nazaj. Si predsednica Kulturnega društva Slovenjgradec. Ne? Povej mi, kdaj ste ustanovili to društvo, pa čemu je namen temu društva? Jaz ga ustanovila nisem, ker v bistvu uradno naše društvo deluje od leta 1976, kar pomeni, da v naslednjem letu praznujemo svojo 45-letnico. Jaz sem pa predsednica tega društva od 2017, torej naslednje leto bo 4 leta. In v bistvu kulturno društvo, kot že samo ime pove, je namenjeno temu, da se tam združujemo ljudje, ki želimo ustvarjati v kulturi. In v bistvu kulturno društvo je svobodno, je prostovoljno in je v bistvu eno res tako društvo, v katerem so različni umetniki, torej glasbeniki, gledališčniki, ljudje iz literature, tudi iz likovne umetnosti, pač v bistvu kdorkoli nekaj ustvarja in želi se povezati z enako mislečimi ljudmi, lahko potem se pridruži našemu kulturnemu društvu Slovenjgradec. Na kratko. Tako, super. Se pravi, zdaj boste, koliko boste praznovali kmalo? Se rekla 45 let. 45-letnico, Da se v vaše društvo pobira članarnino, nekaj tazga, a ne? Se pravi, da lahko podpremo kulturnike tudi s članarnino. Kako pa lahko pridemo do tega, mislim, kako lahko podpremo kulturno društvo Slovenjgradec? Delovanje našega društva. V bistvu vsi naši člani plačujejo članarino in članarina je 10 evrov po osebi. Če je skupina, ki ima več kot 5 članov, plačuje skupno 50 evrov za celotno skupino, tudi če jih je 10 oziroma več. Imamo pa tudi nekaj, bom rekla, podpornih članov, ki samo v bistvu plačujejo našo članarino in so potem obveščeni o vsem, kar se dogaja. Kako se v bistvu nam pridružite? Pristopno izjavo izpolnite, jo pošljete, plačate članarino in potem članarina je za eno leto in potem postanete naš član. Kateri so pa vsi člani vašega društva? Ali mi lahko našteješ par? Ne par, bom jaz mogla kar vse našteti, da ne bo, da ne bo kdo žaljen. Torej, jaz sem si napisala, da res nikogar ne spustim. Suha Južina, Džazu, Rute, Kantabile vokalna skupina, Studio A z režiserjem Čaminskim, duo Opak Mori, Alina Hirtl, kitarski orkester, skupina Rompompom, ljudske pevke Bršljanke, Cestar Blues Band, Tomo Novosel, Maša Flogi, Jani Legnar, Karin Potočnik, Four Strings kvartet, Društvo esperantistov, Draga Ropič, jaz sem tudi članica našega kulturnega društva, ker tudi sama ustvarjam, ne? Se skoraj spodobi. Ne? Tako da ja, imamo pa tudi seveda nekaj podpornih članov. Aha, Luka Kotnik je še v bistvu tudi član, ki ustvarja pri nas.
Kaj pa pravzaprav podprete? Kako podprete? Kako podprete? Mislim, kulturno društvo, kako podpre umetnike? Če ste član našega društva, se lažje prijavite na razpise. Recimo, če ste normalno zaposleni, pa kje nastopate, ne morete izdati računov, da lahko kulturno društvo izdaja račune na mesto vas, ker imamo tudi eno super računovodstvo, Orfis, ki res skrbi za izdajo računov. V bistvu in vse te računovodske stvari nam razlagajo, nam vse povejo v bistvu, kar potrebujemo vedeti. Tako da, to je to. Se pravi, da jim omogočate, malo olajšate vse te finančne stvari, pa tudi ja, promovirate ja. Jih. Imate svojo Facebook stran? Ne? Kako se imenuje vaša Facebook stran? Kulturno društvo Sloven Gradec. Jaz mislim, da tu res ne rabimo komplicirati, ker v bistvu ja, in na tej naši Facebook strani skrbimo za to, da res vse objavljamo, karkoli pač že naši člani počnejo, ki pa so, bom rekla, tudi v tem času zelo aktivni. Kako pa je, so vaši člani društva zdaj v tem času, COVID-u času, ko niso smeli pravzaprav, drugače kulturniki večinoma imajo radi predstavek, a ne, nam omogočajo okay, ja. Ta način izraziti svoje delo. Kako pa so se v tem času, kaj so delali? Kako so pa še vse naprej se... Kaj počnejo? Kaj počnejo? Hvala. Ja, v bistvu bom rekla, zdaj imajo naši člani res velik časa, da ustvarjajo, da delajo nove stvari, nekateri študirajo, nekateri delajo prek Zooma. Je pa vseeno uspelo v tem letu kar neki stvari spraviti, bom rekla, po streho. Super so bili, bom rekla, Jazzu, Landescapes, ko smo imeli Sončni vzhod na Uršli gori. Potem Suha Južina je uspela pripraviti snemanje za Urško, tudi Draga Ropič je tu sodelovala, tudi Tomo Novosel je tu sodeloval, Alina Hirtel. Vedno poskrbijo, da se pač ta poezija na Urški v glasbi. Potem, malo sem jaz vprašala naše člane, kaj počnejo, gospod Čaminski je želel oziroma je že skoraj dvakrat bila premiera, pa je ravno zaradi COVID-a odpadla, Hugo Wolf med zvezdami, ki je posvečen temu, ker je pač letos 160-letnica obletnice rojstva Huga Wolfa, ampak to ni šlo skozi, tako da zdaj pripravljajo studijsko snemalno različico karantensko. Neki bojo že pripravili, kakor bo pa potem priložnost, bojo pa potem v živo izvedli predstavo. A ne? Še eno drugo predstavo delajo Kasper. Potem tudi Maša Flogi pripravlja en projekt Človekotožje, ki bo prek spleta zdaj v decembru ga možno videti in v bistvu govori o tem, kako je prostor brez človeka prazen oziroma kako ljudje vidijo nek prostor, ko so pač na drugi lokaciji. Ena posebna zadeva, meni je Mašine stvaritve, so mi vedno zelo všeč. Karin Potočnik, naša pisateljica, se je zdaj podala malo bolj v astrologijo, dela na teh projektih. Bom jaz samo malo pokukala, če sem slučajno koga, kot sem že povedala, ostali, Core String študira, ti imajo tudi srečo, ne, ker so doma in lahko v bistvu vsi štirje tudi vadijo doma. Samo malo, da jaz tule malo pogledam, če sem ti koga pozabila omeniti. Ja, Ofak Mori, tudi v bistvu ona dva sta oba učitelja, ne, in prek Zooma poučujeta, tako da prek spleta se da ogromno stvari reševati, seveda pa nič ne more, bom rekla, mi si želimo nekega človeškega stika, nekega socialnega stika, ne, in to mogoče res malo manjka, ampak je pa čudovito obdobje res za ustvarjati. Tako kot si rekla, ne, da ste veliko našli rešitev, da se naredi preko spleta, tako si tudi ti, kot podjetnica, svojo jogo predstavila na Facebook, a je?
Kako mi lahko malo več poveš o tej svoji izkušnji, kako je to, kako si to izvedla, pozitivne, kakšne negativne stvari? Ja, pač pri jogi, jaz bom sem, ker je samo ena negativna stvar tukaj, jo bom omenila, pri jogi jaz zelo rada opazujem, na kak način delajo moji učenci, jih popravljam. Zelo je tudi pomemben ta fizični dotik, ne, ko popraviš mogoče na miselni ravni, ko ti nekdo reče to pa to spremeni, ti sploh ni jasno, ko pa se te nekdo mogoče dotakne pri hrbtu, pa ti pokaže, podaljše so hrbtenici, je pa to čisto nekaj drugega. Drugače sem pa jaz pripravila zaprte Facebook skupine in v bistvu vsako sredo snemamo v živo. Tukaj imam jaz po večini res vse svoje, ne smem reči stare, članice, ki so že, oziroma jogistke, ki so že delale pri meni, tako da tudi, če jih ne vidim, jaz včasih rečem, evo, to popravi, ker, ker točno vema, ne, katere napake tudi delajo. In to, super mi je, ker so vsi, vse naše vadbe so posnete, kdajkoli jih lahko delajo, to je meni ful prednost, a ne? Pa tudi v bistvu sama se učim na nek drug način delovati, časi se tudi hecam, ko sem na svojih jogah, nikoli ne delam to, kot pa na svoji jogi zdaj, ker v bistvu moram skozi delati, a ne? Če sem na vadbah, kjer smo skupaj, jaz grem okoli, pogledam, popravljam, zdaj pa nimam druge, zdaj pa v bistvu skozi moram delati. Zdaj je samovno. Ja, super se imamo, ful dobre energije, so ful visoke vibracije, tako da jaz sem res rada te moje punce, tudi te moje fante in res uživamo skup. Najdo se način, da še vedno lahko delamo in to je meni najbolj važno. Se pravi, če povzamem, pozitivne stvari so zato, da tudi dobimo mi več od tebe, a nekaj imamo posnete, pa lahko delamo jogo kdarkoli, negativno pač, žal, ne moreš se nas dotikati. Ja. Tako sem jaz v bistvu tudi vsem povedala, če imate kakršnokoli vprašanje, če niste zihar, lahko se posnamete, lahko mi pokažete, pa se tudi v bistvu tudi to se da reševati. Ne? Zdaj pač vprašanje, koliko človek sam pri sebi vidi neke napake, a ne, pa dvome, ampak jaz sem res en tak človek in pri kulturnem društvu in na splošno, da rada skomuniciram stvari, tudi sama, jaz vedno vprašam, kaj mi ni jasno, meni je vseeno, tudi če komu butasta izpadem, lej, če mene nekaj zanima, če meni nekaj ni jasno, da mi to razloži, ker jaz ful stojim za tem, da če ti nekaj res razumeš, boš to znal razložiti, tako da te bo petletnik razumel. Če pa tega ne razumeš, se boš pa zgubil v nekem besedičenju, v neki, ne vem, in to je to. Okay, hvala. Se pravi, jasnost je zelo pomembna. Predle sem naštela vse, kaj ti počneš. Kaj pa najraje počneš? Kaj je tista tvoja mantra? Mantra je om. Om, ja. Ne, s čim se, s čim, kaj je tvoja, polni tvojo dušo? Evo. Aha, a ja, moje mandale, seveda moje mandale, ampak jaz v bistvu sem en zelo, ne vem, čuden, poseben, drugačen tip človeka, jaz res vsem, kar počnem, uživam. Tudi, če se mi mogoče prvi trenutek ne zdi, da je to to, jaz nekako najdem način, da res v vsem probam se imeti čim bolj fajn. Pa tudi, če je to recimo čiščenje hiše, tudi, če je to kuhanje, tudi če so to čisto gospodinska pravila, jaz, ne vem, to je res en poseben talent, jaz res vsem uživam, druženih, ne vem, karkoli. V tem intervju tudi. Ja. Mandale so pa res ena moja posebna čast, ja. Imaš jih tudi na prečudovitih skodelicah, lahko tudi naročijo zdaj te skodelice pri tebi, ne? Ja, nekaj še imam, vedno manj sicer, ker zdaj je tudi Božič, zdaj imam zelo, zelo lepa darila pripravljena za vse moje, ker v bistvu bil je planiran en sejm tudi v Avstriji, v Celovcu, Gesund und Glücklich, ampak je v bistvu zaradi vsega tega odpadu, jaz sem si pač material pripravila, ampak ni problema, imam darila za vse moje. Mene še zanima, ker smo pač seveda mi Miškova pokvarna, društvo ljubiteljev knjig. Kaj pa ti rada bereš?
Vse o duhovni rasti. To je ena taka prav, vse, kar je na področju duhovne rasti, vse, kar je na področju joge, preberem, kar mi pride pod roke. Trenutno berem knjigo od Joe Dispenza, Postanite brezmejni, in v bistvu tega človeka jaz že zelo dolgo spremljam. On dela preizkuse, v bistvu vse ta zakon privlačnosti dokazuje prav na genski ravni, a ne? In to so meritve, to v bistvu preizkušajo zadeve, da vidijo, kako možgani pri tem delujejo, kje so možganski signali. In v bistvu na zelo tak praktičen način nam kaže, da v bistvu vse izhaja iz nas, da smo mi energija, da smo mi energija, ki privlači druge energije z nekim razlogom. Torej, Joe Dispenza, potem Greg Braden, potem Bruce Lipton, Louise Selhey, Ana Bučević, motivacijska govornica, pa tudi v bistvu se s podobnimi zadevami kot Dispenza ukvarja, ampak bolj na taki, nam bolj razumljivi ravni z takimi bolj konkretnimi primeri. To je to, to je to. Ogromno preberem, tako da si niti ne zapisujem, ampak to so moje najljubše. Vse to, kar ti bereš in kar ti doživljaš, pa tudi nam deliš na svojem YouTube channelu. Kako se imenuje tvoj YouTube channel? Katja Kotnik Prosenjak. Katja Kotnik Prosenjak. In tam pač imamo tudi možnost, imamo brezplačne meditacije, tudi joga je, meni se zdi, in pa tvoje misli o srečnem in zadovoljnem življenju. Zdaj pa sam še eno, še dve stvari sta pravzaprav, še ena stvar. Kakšne so tvoje bralne navade? A si ti določiš čas, kdaj boš brala, ali bereš po občutku? A si že mal obsedena z branjem, moraš brati? Kako imaš te bralne navade? Berem. Pač, ko rabim, berem. To bo najbolj preprosto. Včasih mi tako res, ko imam zdaj ta knjiga Postanite brezmejni, to je res taka knjiga, ne? In je tudi, v bistvu ne moreš naenkrat toliko prebrati, ker, ne vem, prebereš poglavje in potem rabiš, da to prebaviš, a ne? Ampak ja, zdaj gledam, zdaj me skos vleče, zdaj bi mogla brati, pa je treba še kaj drugega vmes narediti, ampak ja, vse, kar je treba, preberem. In mi tudi pride pod roke, pod prste, na tak ali pa drugačen način. In jaz si potem, jaz vedno rečem, kar me je namenjeno, bo prišlo do mene. Ne? In prav ta knjiga, ker v bistvu sem si jo kupila tudi, bila je cena, mislim, da 30 evrov in sem si rekla, ne, 30 evrov ne dam za njo, pa še pošnina, to je 35 evrov, ne dam za njo. In potem malo brskam in mi pride 21 evrov brez pošnine, yes, a ne. In nekaj, kaj ti je namenjeno, bo prišlo do tebe na tak ali pa drugačen način, če nekaj drugega zihr bi mi jo kdo kupil, pa ne, da bi sploh kaj rekla. In jaz v to ful verjamem, a ne, da stvari, ki so tvoje, pridejo do tebe, da se ne vem, zakaj bi se sploh karkoli sekirali. Super, hvala ti, hvala. Zdaj pa, da zaključimo, se ti še enkrat zahvaljujem, pa prosila bi te, da nam pač malo poveš, kaj nam želiš za mesec december in v naslednjem letu 2021. Ja, jaz vsem skupaj, vsem, kako bomo rekli, gledalcem, tvojim gledalcem, gledalcem Meškove Bukvarne, pa tudi celi naši mestni občini, vsem Slovencem, celemu svetu želim, da bi se naučili biti srečni, da bi znali uživati v drobnih zadovoljstvih, da bi znali biti hvaležni za stvari, ki so nam toliko samoumevni, naša družina, da imamo svoje stanovanje, da imamo hrano, da imamo v bistvu to, kar veliko kdo nima, pa ne znamo ceniti. Ne? Če bi mi sam se naučili ceniti to, kar imamo mi že za 50% ali pa še za več, takoj postanemo srečnejši. Če pa smo srečni, mi pa potem lahko srečo sam širimo okoli sebe. In to je to. Super se povedala. Najlepša ti hvala in namaste. Namaste. Hvala. Lepa.
Čau.